Eu prvem polčasu su fanti prikazali res izredno igro. Rezultat bi mogo biti še viši. Vseeno je bila prednost dovolj visoka, ker so fanti drug polčas malo padli fizično. Mogoče so tudi se malo preveč opustili. So mislili, da je tekma že dobljena, ampak na koncu so le pripravili to tekmo do konca in mislim, da smo zasluženo osvojili te prve tri točke v slovanskem delu na domačem igrišču. Škoda je, ker smo v prejšnjih krogih bili zelo blizu zmage v Murski Soboti, zelo blizu zmage doma proti Livarju in manjka nam te točke, ker bi se lahko kar dobro pospeli po lestvici. Sveja, poglavitni cilj obstanek v ligi je bil zagotovljen že par krogov nazaj, tako da fantje zdaj lahko igrajo brez obremenitev. Je pa sigurno zdaj še tri tekme do konca in te tri tekme bodo z večinoma zdaj dobili tudi priložnost. Fantje, kateri niso do zdaj v sezoni tako veliki igrali in pa tudi nekateri naši mladinci.